veselje, da ste si vzeli čas. Verjamem pa, da je pred vami zdaj jesen ali pa pozimo ta projekt Inventure in je fajn, če malo preletimo stvari in pregledamo, mogoče kako kolegi delajo in kakšne dobre prakse izmenjamo med sabo, da gre to čim bolj učinkovito. Pri špici pravimo, da poleg učinkovitosti je zelo pomembna tudi agilnost. Tako da ponavadi gre vse po planu in morate v bistvu agilno prilagajati nastali situaciji se. Tako da zdaj v tem obdobju, ko smo, je seveda veliko sprememb, vedno hitrejše so in je ta agilnost zelo pomembna. Tako v špici poslanstvo, firme, pravo, učinkovitost, zelo pomembna, ampak preplaknjena z agilnostjo. Ne? To je tudi trend, če boste pazili te majhne firme, ki se prebijajo, ker se zdaj naši mlajši probajo spraviti do službe, počnatajo neke start-upe in drugač pristopajo k zadevam kot večje firme. In jasno, s temi novimi pristopi si tudi izborijo malo prostora na trgu in pridobijo kakšne posle, nekateri pa prav veliko poslov. Tako da imate zdaj firme, ki so v zelo kratkem obdobju, enem življenjskem obdobju, pravzaprav ekspandirajo in daleč prehitijo velike dinozavre. Ena od takih ambicij, seveda, jih imamo tudi v Sloveniji. Jaz vodim na gospodarski zbornici eno sekcijo, kako digitalizirati slovensko gospodarstvo. Tako da smo zdaj na jesen, ne vem, če ste opazili, veliko tega spravili tudi v časopise. In imamo kar nekaj zanimivih pogud. Prva je čim več informatike, logike v osnovne šole, zato da v bistvu mladina se neha trpati s podatki, ampak da zna priti do informacij. Da jih pravzaprav ne zamašimo s to količino podatkov, ki tak je druge na diskih. Ne. Druga je, vsaka od 1000 firm slovenskih prvih, največjih, naj se okoli sebe s tremi startupi okroži. Investira se naj v njih, naj se jim da mentorstvo in naj se jim pomaga, da bi rekel skozi obstoječe kanale, ki jih velike firme imajo, probajo priti do trga. Se mi zdi zelo pomembno, mi smo imeli v Sloveniji ta projekt 3000 mladih raziskovalcev, mogoče se kdo spomne. Ne? No to je zdaj projekt 3000 mladih startup firm. Ne? Tretja pa nekako, ko koalicija v bistvu državne uprave, ki se mora tudi informatizirati, in pa informatikov, pa gospodarstva, ki se mi zdi, da tle so trenja, vse so bili jih očeli, se mi zdi spet pred parlamentom, gospodarstveniki, tako da je kar zanimivo in ena taka dobra koalicija, jaz mislim, da bi bila fina. Če se spomnite, vse koalicije včasih prinesel tudi kakšne slabe strani, ampak Zmobilna fronta, ki se je začenjala v Sloveniji, je imela zelo pozitivne, bi rekel, naboje. Ne? Pa se jasno te stvari pol izjalovijo, ampak za preboje je pa pomembno, da se sestavlja skupaj, se pravi, da je to neka koalicija. Kar mi dal 5 minut, jaz mislim, da mi te sekunde že tečejo. Slajdov nisem dal gor. Imam tri ključne točke. Prva je, nekaj dejstvo v špici, mogoče samo 5. Špica to ni ena, to jih je zdaj 5. Se pravi, v Ljubljani jo najdete, v Zagrebu, v Beogradu, v Sarajevu, v Skopju. To je v bistvu grupacija. 100 mornarjev je v tej Adriatic regiji na teh ladjah. V bistvu jih je 50 v Sloveniji, neki članov je tudi tlele. 20 v Zagrebu, 10 v Beogradu, 5 v Bosni, v Sarajevu, 2 v Makedoniji in 1 v Črni gori. Tako imamo razpolovni sistem. Tako da, če imate kakšne projekte širše v regiji, smo mi najbolj pravi naslov, da se na nas naslonite, ker dobite v vseh teh področjih dosti primerljivo kvaliteto in seveda enak sistem. Druga prednost mogoče špice, ki je za moment, je, da v bistvu ne samo na, glede na to, da ste malo iz računovodskih vod, mogoče omenim, da imamo nekje 12 milijonov, bi rekel, tovora, te mornari pretovorijo, 12 milijonov prometa in ne samo, da je količina za nas pomembna tudi kakovost. Mi smo 20 let nazaj naredili ta znani ISO 9000, kar pomeni, da smo bili eni prvih slovenskih podjetij med informatikom pa čist prvi. In nekaj let nazaj 27001, pred nami tudi Sabina, ki je to vodila. To je zelo pomemben projekt, ker
segajo na področje varovanja in upravljanja informacij. Informacije, vse veste, so danes, bi rekel, nafta današnjih dni. Ne? Ni več, bi rekel, zelo pomembno področje in ga je treba, bi rekel, varovati in pravilno z njim upravljati. Mogoče še dve stvari, ki ste, se sem rekel, malo z računovodskih vod. Danes Brastit nam je podelil ta A1 certifikat, tako da finančno, tudi če nas pogledate na GVI-u, smo dost močna korporacija, dost močen, bi rekel, osnovni kapital imamo not postavljen, tako da kažemo ta trend in željo našo, da na dolgi rok delamo, da je za špico naslednjih 500 let področje, kjer mislimo funkcionirati in to v bistvu mislimo zelo resno, tako da nekaj stvari počnemo na dolgi rok in bom povedal, katere so te stvari, ki jih počnemo. Verjetno nas nekateri poznate in veste, da pri vas merimo mogoče upravljamo s delovnim časom pri vas. Mi ta področje imenujemo work force management, se pravi, nekako so to ljudje, njihov čas, ali so to kartice, ali bo jutri telefon, kdo si ga redlja. Drugo področje, ki ga Špica pokriva, tudi nekje prisotni smo, recimo supply chain management. Tukaj govorimo o logistiki in govorimo bolj o premikanju artiklov, ki jih proizvede firma skozi proizvodno, skozi skladišče, na kolesih, do trgovin in do končnega kupca mogoče na dolgo. Danes se bomo dotaknili tretjega področja, ki ga Špica pokriva in mu rečemo asset management. V bistvu se pa tle dotikamo orodja in orožja, ki ga rabimo in sredstev, ki jih rabimo, da v bistvu to proizvedemo. Te pač artikle, te ljudje. Ne? Tako da nekako jasno, da ne pokrivamo vsega, ampak nekako to so tri ključna področja. Ne? In če še malo izkoristim ta asset management in kako si ga jaz predstavljam, ne? Mogoče z eno zgodbico. Vse veste, kura pa jajca. Ne? No, kmet je imel kuro, ki mu je kar nekaj začela nositi zlata jajca. Ne? Pa je prvi dan, ga je čist presenetil, pa kaj drug dan presenetil, pa že ni mogel več spati in je že zgodil stol, a bo tudi tretji dan, pa je, potem pa že malo bi rekel, ratu ferčen, bi rekel, Madonna, to pomeni, da je v kuri cel kup teh jajc in jasno je šel za klet in odprl in nobenega jajca mog. Nauk zgodbe je, zelo je treba paziti na esete, ki proizvajajo te jajca, ne? Bolj kukar na jajca, bolj so pomembni v bistvu eseti. Seveda so tle ljudje najmočnejši asset, ampak vsem te asseti so tako pomembni, da jih morate bolj paziti kot rezultat. Mislim, imate firme, vse veste, kaj se dogaja v Sloveniji. Kar veliko firm se na hitrco kup z nekim čudnim kapitalom, ne, in potem se izžame v bistvu te assete, zato da se tle čim več rezultata dobi, ampak s tem se kuro ubije, razkolje in ni več. Več zlatih jajc. Tako da danes se bomo tega področja dotaknili, kako vzdrževati, na dolgi rok gledati, da te asseti seveda tudi v nadaljnjih 500 letih prinašajo tle rezultat. Mogoče še zadnja stvar, kaj če ima še sekund, pa se vem, da je nimam, ampak kam se to pelje? Kje je bodočnost assetov? Ne? Verjetno ste slišali Internet of Things, ne, se pravi internet stvari. Seveda, te asseti ratujejo zelo pametni. Niso več to samo neki stoli, neki orodja, ki ležijo tam, ampak v njih leze software, v njih leze programska oprema, elektronka in se povezujejo v internet. Tako da računajte, da bo jutri vsi vaši asseti tudi stoli, ne boste verjeli, Slovenci že delamo stole, ker so inteligentni, kar pomeni, da fanta ali pa dete vaše, ko začne rast, ga posedete na tisto otroški stolček, ga stehta in vam javlja v bistvu, a se dost dober, bi rekel, a da dost dober kutrate. Res, vam povem. To se dogaja, v Sloveniji že delajo tudi take stolčke. Zakaj? Zato, ker krati verjetno veste, da mamica skozi teh tamo, ga tamo ga na eni tehtici in je to skozi živčna, a ga dosti futra, ali ga ne. Ne? Tako da obstajajo te bolečine, ki jih je treba rešiti. Se pravi, tele asseti, ne? Mi smo zdaj v nekih projektih, se veste, da so te projekti, ki se jim reče,
kako bi rekel temu, smart city, smart building, ne? Jaz pravim, da so tudi smart asset, ne? In so, bi rekel, pravni stoj, namreč v projektu smo z Gorenjem skupaj, ne? In z Gorenjem delamo to, da so pač v pravnem stroju zdaj mali računalniki noter in da te računalniki javljajo direktno Gorenju v cloud, stanje tega stroja, koliko jaz, kdaj ga je treba vzdrževati, kaj v njemu je crkna, vse v avtu tako reko što ne imate. V avtu to noste v ključu, se verjetno zdaj kdaj, da se mi zverja ključ prinesel, pa je prebraš ključa in avto in pravni stroj in vsi bojo dobili to možnost, da bojo komunicirali in boste na centralnem mestu nadzirali lahko te asete. Tako da v to smer se zadeva pele, špica tle velik dela, tle v verjetno danes, ne bomo toliko veliko predstavitev naredili, mogoče pa daj v prihodnje, ko se bo to zgodilo, to se bo zelo malo zgodilo. Zdaj imamo en projekt za, preko še nismo doma, za študentski servis, za študentsko naselje, ki imajo v bistvu 50 pravnih strojev in hočejo imeti vstop v študentsko naselje, se pravi v spode in v vrata, v vsako sobo in hočejo te pravne stroje imeti tako, da v bistvu kot storitev, ne, se pravi, imate še 50 pravnih strojev, 2000 študentov kapeljajo in imeti to na kartico, tako imate danes že na kartico, vaš printer, vaš skener, vaš kopirc, ne, te stvari grejo v to smer, tako da hvala kar za 5, 10, 15, nekaj še pa minut. Drugač mi pa lahko še pocukate stvari, zdaj pa šel zato, da vam ne bom preveč zraka pobral in vam želim veliko uspeha. Ja. Hvala Tone, da to početno izkušnjo. Malo začetno sem malo pozabil na ta, pa vse je bil začetnja že gor ta agenda, tako da mislim, da ste odobrili, ima se mislim, da na vaših listih, tako da se lahko zelo tvar povrje, če smo, če smo res na času, prav 10-15 imamo čas, da obdelamo frontend fint, se pravi najnovejšo verzijo, takole, frontend finta. V bistvu bi začel samo s kratkim vprašanjem. Prvo dan, ja. Ker imamo v špici dosti tematiko, aktualno debato, kaj je prav, recimo, ali je prav inventura, ali je prav poklic, ali je prav nahajališče, ali je prav lokacija. In bi v bistvu želel vas vprašati, da nam date nek feedback, da bomo lahko mi se, bi rekel, prav orientirali, če lahko dvignete roko tisti, ki ste za popis, da se popis, bi rekel, uporabil na seda. Kdo je za popis? Ja, inventura. Malo mešano, ne, še dve nismo še izdoločeni. Če da drugo, v bistvu, je pa lokacija pa nahajališče. Tudi tukaj bi rekel, se ne znamo še dobro orientirati, ne vem, kaj piše v kakšnih teh knjigovodskih programih, navodilih. Jaz sem za nahajališče, še do drug. Ja? Ja. Ok. Na plan lokacij. Dobro. Bomo očitno oboje uporabljali, bomo uporabljali, bo vsaj bolj živahno, ne. Kar še tiče špice, no, bi dodal sam še ene par malenkosti, da v bistvu ne slovimo kot neko največje podjetje v Sloveniji, ne, sploh ne pod finančni, ja, morda, po finančnih virih in človeških virih, sploh pa med največjimi, bi rekel, po prodornosti in po agilnosti pri uvajanju novih tehnologij. Nekako skušamo slediti tem trendom, ne, in v bistvu nekako na ta način, da izbiramo previdno te konje za udir. To se mi zdi zelo pomembno in te ključne tehnologije, bi rekel, prihajajo v ciklih. Zame tehnologije prihajajo v ciklih, se pravi vsaka tehnologija ima svojo pomlad, poletje in na koncu jesen in seveda je počas pa tudi v pokopališče tehnologij, nekako se to sprosti. In mi špičaki si želimo tehnologije zagrabati na začetku, v pomladi, ne, in če to delate dosti premišljeno, bi rekel, se osredotočite, fokusirate na ključna področja, ne greste preveč široko in potem imate veliko možnosti, da te tehnologije uspejo na vaših platformah. Tako da, mi smo že zelo zgodaj začeli, ker je tudi Tone že povedal o teh tehnologijah razmišljati in ena izmed teh tehnologij je, bi rekel, tudi nastala aplikacija na podlagi tega, se pravi enostavna aplikacija, se popis osnovnih sredstev, začel se je že leta 92 za enostavno aplikacijo, črna koda in laser. Ne. Potem je ta rešitev postavila del špice in preveč to samo še na vzgor. V bistvu moram pozdraviti tudi našo ekipo iz špice, sem zelo vesel, da delamo v takvem razvijalskem timu,
in hkrati imamo tudi take inovatorske vodje, ki nam to omogočajo. Špico se drugač še zmeri dvira dobra stara inventura, le da mogoče na malo bolj učinkovit način. Tale karta sicer ne vem, skerega leta je, ampak dejansko se vse stvar premika sploh pri večjih podjetjih, večer mrma je že nekak v to oblikovanje. Če gremo naprej, to je del te ekipe, o kateri sem govoril, bi rekel, 24 let razvoja in napredka je stojil zadi. V bistvu se veste, kako je to pri teh tehnologij, konstantno se nekaj spreminja. Prihajajo novi operacijski sistemi, na teh mobilnih terminalih se začeli na DOS-u, pol Pocket PC, Windows CE, Windows Mobile, zdaj na novo najvišje Android. Ne? In pa prihajajo novi terminali, nove funkcionalnosti, nove načini branja črtnih kod in je skozi neka inovativnost vzadje. Ne? V bistvu, pred parimi leti smo tudi dosegli ta menik, 400 podjetij in organizacij že uporabljajo popis za osnovnih sredstev špicina aplikacijo. In teda smo nekako že slutili oziroma sprejemali odločitev, da bomo krili na novo verzijo, na novo generacijo in to smo poimenovali Frontman Find. To se nam zdi trenutno ena najboljših stvari, ki trenutno lahko špica ponudi podjetja. Še bolj mi je pa v bistvu fascinantno, da lahko spravimo na teh manjših mobilnih terminalih, ki so za žep 300 tisoč osnovnih sredstev. Tako da nekako smo lahko brezskrbni, da lahko kjerkoli in kadarkoli dostopamo do te baze, ki je dejansko v računovodskem programu. In tukaj to vam povedal, so te stvari zelo agilne, se pravi, vsak dan lahko gremo okolj, popisujemo in tako naprej, vsak lahko ima že ta terminal ali mobilni telefon v žepu in ga uporablja v te namene. Če gremo naprej za Frontman Find, sta dve glavni karakteristiki njega, splet in pa Android. Android smo v bistvu, moče se lahko pohvalim, da smo en izmed prvih, ki smo poslovno aplikacijo pripravili za mobilne naprave v industriji. In seveda, ta isti Android je moče uporabljati tudi na mobilnih telefonih, malo več kasneje bom povedal. Po drugi strani je pa tudi ta web, zelo pomemben, smo želeli narediti sodobno uporabniško izkušnjo, ker bo na voljo za vsakega. Tako da smo prilagodili administratorski vmesnik, da je na voljo vsem preko spletnega vmesnika in ga lahko postavimo na različne platforme. Tudi na čemu še nisem omenil, ne, da če bo kakšno vprašanje vmes med mojim predstavitvijo, lahko dvignete roko, mi vprašate, ne, drugače imate pa liste, pa se jo zapišete na konc bo prostor pa čas, da to, da se bomo še pogovorili. Veliko nekaj bojo vsi akteri prišli tudi pred vas in bo tako lahko na njih naslovili vprašanja, ki se bo pojavile tekom dogodka. Uporabniški vmesnik, postavili smo zares sodoben uporabniški vmesnik, ki je temelji na preglednosti in sodobni uporabniški izkušnji. Sicer na sliki ni, je nekaj druga računovodkinja Jana, ampak Sabina, ki je tukaj tudi z nami, veliko je v začetku opazila razliko in je nekak že tako je privolila v nastop na odru, ki sem ga ponudil, tako da sem zelo vesel, da se je odzvala na vabilo. Po drugi strani pa verjamem, da tudi zelo veseljem na koncu leta popisovala z mobilnim terminalom naša osnovna sredstva, če se seveda ne bodo učila za mobilni telefon. Na konc mojega predavanja bo še Rok Lenardič iz razvojne ekipe tudi najbolj veliko praktično pokazal, kako prav zagleda ta naša rešitev. Zdaj komunikacija. Tudi na tem delu bi vas želel vprašati, če je kdo med nami, ki obstoječa Find aplikacijo že uporablja z brezžično povezavo. A imamo pa še na ta za uporabnika, ki že uporablja prek Wi-Fi-ja? Ne še, ne? Nisem da mi. To mislim, da se bo spremenil zdaj. Zdaj prihaja nova ali inštalacij. Tudi veliko sam podjetja, organizacije so že pripravljene, imajo infrastrukturo pripravljeno za postavitev spletne infrastrukture, brežičnih omrežij, ako bi temu rekel. Tako da mislim, da bo s tem novim Androidom še lažje postaviti cel sistem na brežično omrežje. To tudi pride v standardni verziji, tako da mislim, da tukaj ne bo nobenih težav. Kar je še pomembno, je tudi
dvosmerna sinhronizacija. Kaj to pomeni dvosmerna sinhronizacija? Do zdaj je bilo možno zbrati podatke, se lahko prenaša preko kabla iz terminala in nazaj na računalnik, ne ob koncu inventure ali pa v sredi, če tudi če se želijo, lahko delati delne inventure. Zdaj je to možno nadaljavo delati. In ob tem, ko vi, če imate v uporabi več terminalov, je možno sinhronizirati podatke iz terminala na računalnik in z računalnika nazaj na terminal. Tako da, če imate v uporabi 5 terminalov, s katerimi popisujete osnovna sredstva, je možno na enem terminalu dobiti podatke tudi od ostalih 4, ki se lahko na drugih odročnih lokacijah. Ne? Če si predstavljate, kako to funkcionira, na dani lokaciji imamo sinhronizacija, se povežemo z ustrezniško infrastrukturo, oddamo podatke in prejemamo podatke tistih, ki so trenutno v bazi. Ne? In kako naredijo recimo vseh 5 po vsaki stavbi se dejansko na vse posodobi najsodobnejši seznam. Elixir, ena od glavnih prednosti našega najnovejšega Finda, se pravi izvozi v Elixir. To je nekaj, bi rekel, da skoraj da nujno potrebno v tem časih. Domače okolje računovodstva, če tako hočete, se pravi, kaj pomenim pa Excelu, da je tično povodil v bistvu za nadaljne usklajevanje, se pravi, s pomočjo Excela, čeprav razumem, v računovodstvu lahko delate nadaljne analize, arhivirate, usklajujete podatke. Kar je želja v nadaljnem razvoju tega Finda je to, da bo možno pripraviti tudi poročila za vodstvo, se pravi, če bo to želja uporabnikov, ne vem, nekateri sem to že slišal, se pravi, da se za vodstvo pripravi neko uradno poročilo o manjkih, o predlogih za odpis in tega lahko dodate veliko uradno glavo, novo, podpise, popisne komisije, tako da je mogoče, kar je direktno izpravljala, če to ne delite v računovodskem programu, ne, je to mogoče dobra rešitev, da to naredi v spletni aplikaciji Špice. Naslednja lastnost oziroma funkcionalnost je zgodovina inventur. Kaj to pomeni? Se pravi, za pretekla leta imate shranjene inventurne rezultate. Se pravi, vi imate neko aktualno inventuro letošnjo in da vsak 5 let nazaj, če ste uporabili špicni sistem, je možno videti rezultate. Kaj vam to pomaga, mogoče sami že v svojih procesih pišete kakšne izzive, ki lahko s tem rešite. Jaz vidim čisto na splošno en par morebitnih rešitev, se pravi, nekatere osnovna sredstva se ne najdejo letos, ostanejo manjki, ne? Se da preveriti v pretekla leta, kaj se z njimi takrat dogaja. Ne vem, katero zadolžene osebe so takrat imeli osnovno sredstvo, pa ga niso najdele, vrnile, ne? Kaj bilo včasih v predlogu za odpis, pa zdaj še zmeri v manjku, ne? Se pravi, niso odpisali in tako naprej. Možno delati neke zgodovinske poročile iz tega ven. Na tem mestu je tudi pomemben, kar se tiče brezžičnega prenosa podatkov, se pravi preko wirelessa, zaklepanje inventur. Ne? Ko vi zaključite inventuro konec leta, imajo te mobilne terminale še zmer uporabniki nekje na oddaljenih lokacijah, ne? Bi oni še zmer lahko pritisnili gumb, sinhronizirajo podatke in vmes se nam igrali med letom, kaj popisovali in potem vam vse podatke potvarjajo v inventuri. Ne? In smo ugotovili, da je najboljše, da po zaključeni inventuri ima vodja, predsednik popisne komisije, mogoče računovodstvo, glavno, možnost zaklepanja inventure. Se pravi, ko bo, čeprav terminali ostanejo na terenu pri uporabnikih, je še vedno možno, bi rekel, klikati gumb sinhronizacija, med da vas opozori, inventura je zaklenjena in ne bo možno teh podatkov sinhronizirati v vašo bazo podatkov na centralnem strežniku, kako to rečem. Agilnost, tudi en od, bi rekel, ključnih lastnosti novega Finta. Kaj to pomeni agilnost? V bistvu na internetu sem prebral, da je to pri športu ni tako pomemben, pri pospeških, pri spremembah smeri, pri ohranjanju stabilnosti, nekako na kljub temu, da se moramo nagibati v eno stran, v drugo stran, pregrabiti nasprotnike, da ohranimo nadzor nad telesom. Kaj to v bistvu se asocira na špici in frontman Fint? Kar ene par uporabnikov, oziroma če dalje več je takih, ki se želijo uporabiti špicni sistem Fint, imajo že neko obstoječo recimo aplikacijo ali pa obstoječe črtne kode. Do zdaj je bilo to, bili smo zmeri mogli nekaj dodelovati aplikacijo, nekaj prilagajati, ne, v glavnem stranke mogla plačati. Ne. Zdaj je to veliko bolj agilno narejeno. Se pravi,
posebno obravnavanje kod, ne vem, kod EM13. Imamo zelo enostavno rešitev, kako ste prilagoditi na te izzive, ker prinaša neka pretekla zgodovina, ker je bilo nekaj naštrikan, nekaj posebej za eno stranko, lahko mi se tukaj veliko prilagodimo, nekaj sprejčamo stanju in probamo ne vem, porezati, dodajati kakšne šifre v šifrankih in tako naprej. Ne. To, da potem, ko pride baza v naš program, da je pripravljena komunicirati in s mobilnimi in s črtnimi kodami in z stacionarno neko bazo odzadje. Ne. To, da smo v bistvu kompatibilni. Ja, v bistvu, dejstvo je pa, da lahko držite obstoječe nalepke. To je dosti veliko, in če bi mi mogli prelepiti vse osnovna sredstva, ki so že bila prelepljena v zgodovini, ne, je to preko nima smisla potem. Pričnem tudi do mobilnega telefona. Tako sem že na začetku omenil, in to je ena veliko od ključnih stvari Androida, se pravi, Android ne samo to, da omogoča na najnovejših namenskih mobilnih terminalih uporabljati software, ki imajo več manj že Androide gor, tudi na mobilnih telefonih je to omogočeno. S tem, da se nagibamo v dve smeri, se pravi mobilni telefoni ali namenski mobilni terminal. Tako bom rekel, za zahtevnejše uporabnike je definitivno namenski mobilni terminal bolj primeren, ne? Za tisti, ki želijo biti bolj stroškovno učinkoviti, želijo, da se to bolj agilno rešuje na terenu, pa lahko uporabijo mobilni telefon. S tem, da imajo potem mogoče malo počasno ali pa nevarno realizacijo. Kaj se misli s tem nevarno, pa počasnejšo realizacijo. Za počasnejšo realizacijo na terenu, spravo popis, ne, počasnejši je v tem, da je kar velika razlika med popisovanjem z kamero in popisovanjem z skenerjem črte kode. Tukaj se prehranja drugih časa, se vemo, kako tudi v odločnih temačnih območjih pod mizami in tako naprej, je čista, da je čist drugačna izkušnja s telefonom ali mobilnim terminalom. Druga stvar je pa nevarna realizacija. To pa mislim predvsem za odpornostjo in robustnostjo mobilnega terminala. Se pravi, cel ste mobilni telefon pri tem ravnanju, popisovanju, zelo hitro verjetno kaj zleti iz rok pri popisovanju, ali pa se zadanete v nek stroj in tako naprej. In tukaj je telefon, bilo kar šipka točka, no? Pade na ta, ne samo, da se odrgne, razbije, ne? Tudi jaz imam čutil, da takrat pade na tla večkrat, začne počasneš delati ta operacijski sistem in tako naprej, začne se celotna stvar počasneš delovati in čist drugačno, drugi strani so to mobilni terminali, ki so narejeni za 8 let na uporabo in več. Kaj še nisem izpostavil je moč baterije, tudi moč baterija se močno razlikuje. Ne? Če imate vi pozabite, da zvečer poln telefon, vemo, da naslednji dan ne morate več uporabiti, oziroma vsaj pol ure se je še mogoče bude. Ne? Pri tega mobilni terminali so narejeni za industrijo, kjer so izmene dvo-trojizmenska in drži mogoče vsaj 3-5 ur več, ne? Kaj je čas iz odločilnega pomena. Sploh, če vi skenirate cel dan, imate pa žgan telefon, držite v roki, ne? To prinese kar veliko dodatne obremenitve, če bi uporabljali komercialni telefon. Kaj sem šel to prilaz glede tega? Mislim, da je to to. Če bi lahko še odlok je popravil, pa kar dodajte kakšne izzive, kar se tudi še lahko pojavijo. Storitve v oblaku. Tako, v bistvu smo zdaj s to web aplikacijo, ki imamo na voljo v veliko tem stacionarno delo. Ne? Če bi tudi lahko rekel, imamo ta mobilni del, imamo stacionarni del. In v stacionarnem administratorskem delu imamo to web aplikacijo, ki je možno postaviti na različne platforme. Ali to mobilni, ali to računalnik, vaš PC, ali je to strežnik, strežniška infrastruktura, se pravi lauka na vašem podjetju strežniku, ali pa to v oblaku. Se pravi, tukaj v oblaku smo ciljali predvsem podjetja, ki imajo malo veliko svoje strategije, vizije, recimo, če temu tako rečemo, napredno digitalno agendo, ki si želijo premakniti korak više, više sfere v oblake. Po drugi strani, moramo tudi manjšim uporabnikom, kot so osnovne šole, ne vem točno, kjer podjetja vse, ki bi rekel, imajo moče Wi-Fi, imajo brezžični prenos podatkov, imajo pa strežniške infrastrukture, ki bi omogočala hranjenje podatkov. Ne? In tukaj vam lahko pridemo mi na pomoč in veliko ali postavljamo strežnik, ali hranite podatke na špici na varnem strežniku. Skupnost. Izredne pomena se mi zdi skupnost. Smo v bistvu številka ena v Sloveniji in tudi morda na bivši jugi, kar se tiče popisa osnovnih sredstev. Ko sem prej začetku že povedal, imamo od pred 2 let nazaj, smo prebili ta velik
400 uporabnikov podjetij, ki že imajo naš popis in smo zelo veseli za to. V bistvu sem lahko naredil še en korak naprej te skupnosti. Začel sem že malo pisati tudi blog na naši spletni strani. Želel sem pa dodati mogoče tudi LinkedIn skupino, kjer bi lahko prijavili vse tiste, oziroma bi povabil vse uporabnike naše, da se prijavijo v to skupino. Zdi se mi zelo pomembna izmenjava mnenj. Se pravi, kako nekdo dela inventure, kako je to nekdo drug rešuje izzive. Čeprav smo zelo napredni, pa mislimo, da vse znamo, so zmeri še neke detajli, ki se vsak let pojavijo mogoče, da bi nekdo do drug znal boljše rešiti ali pa na drugačen način. In tukaj mislim, da bi lahko na LinkedIn skupini, no, to sem je bral zato, ker se mi zdi taka moderna poslovno socialno omrežje, izmenjava informacij kar med seboj. Se pravi, podjetja naslovijo nekaj vprašanje, če mi lahko dopomaga, kako to rešujem, bodo mogo forum, če poznate na spletu. Ne. Se pravi, dobre prakse, slabe prakse, malo izmenjevati med uporabnike. Ne. In hkrati da tudi kakšno uporabno, navodilo ali pa smernico, kako iti naprej, kaj je mogoče, kaj predlagati, da bi mi izboljšali tako naprej. Tako, zdaj smo že spet na koncu. Super, ličujem se tvole. Kaj so pa izzivi, ki prihajajo? No, kje se je kaj, da zdaj najdu? Vsi ste težali za RFID, mogoče kdo med vami bolj razmišlja, kakšen manj, kakšen prebere sam, ne. Nas kar dosti sprašuje o te stvari. Mogoče nam je kdo znova odprsa šteti, vsaj eno prednost, zakaj bi RFID uporabili. Zdaj ne vem, kdo je največ razmišljal RFID, ali to že razmišljal RFID? Ne? Ne? Kako zanimivo, ne? Zanimivo. Jaz sem vsaj pri enih petih veliko uporabnikih naših, ki smo že spraševali, kaj pa z RFID-om, ne, kaj pa z RFID-om. V bistvu to smo sredstvo. In pa pridem nazaj na špico in v bistvu na začetku sem fulti tesno odušen. Ja, sem mučen pa res lahko to naredil, ne, pri prvi reh uporabniki. Kaj pa, potem vprašati naše, mislim, razvojnike, IT-ovce na špici, ne. In pa me oni totalno demantirajo, ne. Da to, trenutno oni mislijo, da je to nepraktično. Mogoče nahitec o par besed, se pravi, da imate polepljeno osnovno sredstvo z nalepkami, ki jih lahko zaznate, brez da jih vidite, oziroma da jih poskenirate z laserjem. Pravijo, da je to zelo slaba ideja, če osnovno sredstvo popišete, pa da ga ne vidite. Pa sem to tudi jaz razumljivo, da dojel, ker če imate recimo nek laptop, ki ga odnesete domov, da mogoče date svojim starim staršem, svojim prijateljem, nalepko odlepite dol, date v predal, ne, in tisti popisovalec, ki ne pozna te sobe, ne, pride noter, poskenira s tistim svetalcem, vstop noter, vidi, aha, vse sem prebral in gre ven in gre na sredno sobo, ne, zelo hitro, učinkovito, ne, ampak je res brez napad. In tako v bistvu nekako lahko vedete taš, pravzaprav je še ena mogoče oblida, se pravi knauf ali pa mogoče steklo med pisarnami. To lahko da prebije čez steklo. Mi imate ločeno v računovodstvem programu, lokacija je ena, bom je steklo, pa lokacija druga, kjer tam mislim in po eni sobi, pa kar če to ne se kar čumi čez steklo. In dejansko vam popiše kar dve sobi na isto lokacijo in so lahko zelo veliki problemi. Tako da, kar se tiče RFID-a, se mi zdi, da smo še zmeri, bi rekel, na nuli, ki pa pisa osnovni sredstav. Imam pa druga dva izziva, kaj pa bi rekel, smo uspešno začeli reševati. No? Eno od teh je upravljanje in sledenje osnovnih sredstev. To se pojavlja tudi je par zahtevkov, kar se tiče čezletnega spremljanja, sledenja, lokacij, reverzov, veliko menjene za to ženih oseb, ne? In v teh podjetjih, ki so za njih zelo pomembna osnovna sredstva, imajo svoje skrbnike osnovnih sredstva, imajo svoje vzdrževalce. Včasih se to premika, bi rekel, včasih se malo to premika tako, bi rekel, kar na pamet, ne, premaknemo vse to, ne, ne, rad vedeti, ne. Včasih kakšni kličejo računovodki in poprosi, če se bo premakne. Nekateri sami brejo v informacijski računovodski program v premaknenje to na drugo nahajališče, ne. Mi imamo veliko željo, oziroma smo razvili program za urodje za te skrbnike osnovnih sredstev. Se pravi, da imajo oni na mobilnem telefonu in v svoji aplikaciji neko urodje, s katerim lahko na dnevnem nivoju spremljajo premike, dajo stvari na vzdrževanje, veliko dodajo neke dokumente, reverze noter osnovnih sredstev, tako da je ta stvar malo veliko obširna in celovita rešitev, ker življenjski cikl nekaterih osnovnih sredstev je zelo pomembno, da ne spremljamo, drugih malo manj mogoče stolov, ampak na koncu koncev so tiste osnovne sredstva, ki so najbolj pomembna, tiste ponavadi so slabo upravljene.
Tako da s to upravljanje osnovnih sredstev se mi zdi, da, da bo še prišel pravi trenutek, ko bo podjetje tudi to želela imeti. Tako da tudi smo pripravljeni na ta izziv. Ta tretji izziv, ki bi jaz postavil, je pa za tiste, ki ste naši uporabniki, pa so tisti, ki niste v bistvu. No? Špica je preko poletja nastavila nov spletni katalog, to je v bistvu spletna trgovina, kjer je možno kupiti mobilne terminale, mobilne printerje, skenerje, potrošni material za tiskanje, kartice za registracijo delovnega časa in zdaj smo se odločili, da bomo začeli tudi naročanje na lepi za označevanje osnovnih sredstev preko spleta. Se da bomo možno kratiti, koliko se bi videli odločili, naročite lahko nalepke preko spleta za označevanje osnovnih sredstev. In seveda, kot sem pokar do zdaj, jih boste lahko dobili največ v Evropu 7 delovnih dni. To je v bistvu to. No? Na koncu bi povedal še nekaj o špicinem pogumu. V bistvu, špica vam želi ponuditi znanje, in, ki je del ljudi. No? Tako da to znanje je, se mi zdi ključnega pomena. Predvsem iz vidika, ker smo veliko vlagali časa v to, se pravi, preko zgodovina smo se nabrali ogromno nekih izkušenj, želimo se delati super produkte za ljudi in verjamem, da to cenijo, to sem pokazal, bi rekel, z vsemi instalacijami, ker smo jih do zdaj že uporabili. Tako da sem vesel, da imamo, da vas imamo med nami in upam, da bomo tudi naprej tako gradili prihodnost. Hvala. Zdaj pa, zdaj le kakšno vprašanje na konc? Bomo na konc, vredno. Zdaj, kje smo na začetku, na agendi, takole. Mislim, kaj biste ne vrti, bo šlo? Bo šlo. Super, super. Damo vam. A lahko vse domeni sprašaš, da na koncu menil te medicine za med letno spremljanje za delo, prav se še vrš. Izziv, ki ga morate še realizirati, ali imate že... Ne, to je izziv strank, mi pa imamo produkt oziroma rešitev... Ja, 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 tako ja. Moče nisem niti imel, zato sem se osredotočil predvsem na frontman fint.